Vladajoča koalicija je zavestno kršila Ustavo Republike Slovenije zato, ker v resnici pod krinko preganjanja korupcije in pa mirovništva želi dajati velike vsote denarja davkoplačevalcev točno določenemu delu orožarske industrije. Gre torej, po domače rečeno, za futranje določenega dela orožarske industrije, ki so mu blizu stranke sedanje oblasti in ki so mu te to že obljubile pred volitvami leta 2004, ko so prav tako imele oblast. Spomnil bi, da je v tem nedvoumno priča pismo o nameri, ki ga je takrat najbolj kompetentna oseba, človek, ki je pokrival nabave na Ministrstvu za obrambo, poslal sistemski tehniki oziroma njenemu takratnemu direktorju Pavčku.